Torej smo skupaj z velikim umetnikom iz Jožef Giuseppe Esposito. Predvsem bi radi malo povedali o vas sami, kot ovod. Začel sem študirati leta 2000, rojen sem pa leta 1980. Študiral sem na privatni šoli in sem profesionalc v glasbi. Študiral sem vsemi temi, ki jih zdaj navajam. Vi kako organizirate vaše življenje kot umetnik? Imate stalno pogodbo, ampak ali ste pa svoboden? Ne, sem svoboden. Hodim po celi Evropi, sedaj pa sem to razširil še na Ameriko. In? Koliko časa se izven Palerma? Se pravi, sedaj sem 30 dni tukaj v Mariboru. Med poletjem sem bil doma v času počitnic, to je v avgusta, sicer pa sem na poti. Ste gost pri raznih operah, raznih hiša, tako v Mariboru, potem Palermo, v Savoni, potem v Modani, v operi v Rimu, potem v Parizu. Odvisno je, v januarju pa bom v Bolšoju v Moskvi. To bo veliki praznik. Med poletjem so te operne hiše zaprte, ko so potem v kakšni turistični centri. Poleti pojem v odprtih teatrih na Siciliji, se pravi v grških gledališčih. To so v starodavnih arenah. No, vidite pa lepo. To je veliki ziv za umetnika, koliko krat hočemo na portal, pa je, da moram paziti, da prijem živ do konca večera. Ko končamo nastop, zmeraj povemo, smo živi, smo ostali živi. Torej, vi ste veliki umetnik. Kakšno svobodo ima umetnik, ko tolmači zapisano glasbo? Ali se poistoveti z glasbo, z publiko, z dirigentom? Najprej je publika, ampak predvsem pa spoznati osebnost, ko katerim pojem na in moram poznati njegovo veselje, njegov humor, kako bi to lahko rekel. Predsednik mora, osebnost mora predstaviti. Se pravi, jaz recimo, ko interpretiram komične zadeve, moram, rad igram starejše osebe, pokažem njihovo protislovje, kako so smešni in v tem se počutim čisto svobodnega. Sem na odru in nikomu ne delam nič tega. In smo iz bolj zahtevne glasbe, kot je arija, operna arija. Tu je več pozornosti v odnosu do direktorja, se pravi dirigenta, potem režiserja in vsi trije smo potem ena osebnost. Moram tudi sodelovati z režiserjem, se pravi, vse te tri stvari se morajo srečati.
in potem tudi z kolegi in vsi se torej zmeraj v službi nekoga, nekoga. Ja, tako. Pa v pričo zelo zahtevne glasbe, kako delujete? Se malo stiski? Ne. Tukaj v Mario Brothers recimo smo imeli 30 vaj. Glasba in pa recital je ena sama stvar. Potem, ko med predstavo gledam direktorja, kaj hoče, potem gledam publiko, gledam orkester, se zmeraj v nekom stiku. Taka glasba je bolj zahtevna za umetnika. Eno stvar je, ko pojem, potem moram tudi misliti, je toliko stvari, ki so tam prisotne, potem moram pasti na sceno, potem recimo sem je tam zlomljen stol, moram ta stol zamenjati. To pa zmeraj kot igra. Tako sem rešil. Kako se vsega tega zavedate? Kako se zavedate na sveto pozornje? Kako prepoznate to srečenje s publikom? To je po reakciji, če se smejijo, če ploskajo. Torej, tu malo pa se ne morem potruževati, to je zelo živ odgovor. To takoj prepoznam. Kakšna je razlika med petjem
ki je umetnostno petje, se pravi kot arija, ali pa kot ljudsko petje. Pri ljudskem petju sem bolj svoboden, kot sicer dam veliko svojega srca v ljudsko petje. Se pravi, to je moja drža. Naprimer, vi ste že tisočkrat peli O sole mio, vas zmeraj navdihuje, jo zmeraj. Zmeraj je nekaj novega, zmeraj nekaj drugega. To do svega med tem, ko pojete, ali ste pa prej? Torej, vi se ne ponavljate, zmeraj ste kot umetnik. E poi qualche canzone diciamo popolare. No, ljudsko petje, ki ima svoj melos, bolj preprost. Sì, sì, una melodia semplice. Serenata. Kot recimo serenata. Lei come artista qui cerca dare messaggio kot recimo pri serenadi date prosilo nevesti ali ženo ali v publiki ali To je zmeraj za nevesto. In to je priprava na poroko naslednji dan. Sem bolj pozoren na besedilo in dam smisel besedam. Sedaj, ko se tukaj. Vi kot velik umetnik, kaj mislite o moderni glasbi? Jaz ne spremljam, ne? Kako jo ocenjujete? Mene nadleguje, me moti v ušesu. Ker je preveč hrupna. Če grem v nek lokal in slišim to glasbo, grem ven, ne prenesem. Fizično ne prenesem tega. To je za mene trpljenje. Zakaj potem ta glasba ima tako moč nad mladimi? Niso odkrili nekaj umetniškega v glasbi. To so, mladi niso odkrili globine glasbe, so površni. Chiasosa, sì, che non entra dentro il cuore e non fa venire la pelle d'oca. Se pravi, niso doživeli glasbe, tako da bi jim to bilo nekaj globokega. Quella moderna? Sì. Moderna glasba je prehodnega značaja, traja mesec, dva, potem prije drugi, medtem ko opera pa je trajna, je zmeraj ista, je zmeraj tukaj, je zmeraj nagovarja, pa je, ko pa pojamo opero otrokom, 8-10 let, ali pa 14 let, ti otroci so jih zelo pritegne klasična glasba. Odgovorijo zelo dobro. Se pravi, še niso pokvarjeni? Ne, ker je opera je nekaj naravnega, je sozvočijo. Sam živo v družini, ki so, nekaj imajo otroke 5, 6 let, pa 9 let in sem pel in so zapomnili od prve note do zadnje note in so znali ponoviti. In se to pravi, pa je, pozabil še slišano besedo. Se pravi, so se zapomnili vse po tankosti. To je zelo spodbudno. To da upanje za glasbo. No, in vi kot umetnik, kakšno vidite povezavo med glasbo in sakralno glasbo? To je zelo pomembno, imam zelo dober odnos z cerkveno glasbo.
cantare nel rad pojem v církvi, zlasti še v bizantinskem obredu. Greci risalenti al IV secolo dopo Cristo. Sono antichissimi. Sono diciamo su stesso livello di glasba bizantinskega obreda simbolico quello che è il tempo che prebuja svetost kot ko prebuja glasba. Sì, grande. Con la musica e con Z glasbo in pa z besedami, z glasbo z besedami. Allora, sono ben studiate, ben scelte. Sì, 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 ben scelte. Per esempio... No, primer? Ti dà qualche esempio. Tra musica e... sì, un primer, odnosa med glasbo in besedo. Posso accennare a un piccolo lako, canto, non me lo ricordo. Lako, zapojem eno... eno del, ki se poje v jutranjica za veliki petek. Cerkev je tema. Počasitev križa. Sabina pa je, mi tebe vidimo skozi stvarnika na nebu, v zraku, ti si za nas umrl na križu, daj nam znamenje tvojega vstajenja. In to volovanje glasu, to je bizantinska glasba, svotna glasba. Se pa je bolj, kot je glasba počasna, boljše je. To tako pomeni, tako za pevca, kot za duhovnika, da dobro poje. Simbolizmo comune qual è? Kakšen je skupen simbol med besedo in glasbo? E poi contenuto signore che sei venuto. Ti si venuti, ti si prišel. To je zmeraj molitev. To je popolno sožitje simbola in pa vsebine. To naredimo močan vtis, ker osmisli čustva. In ljudje so ganjeni, ko to slišijo. Potem poje se v temi. Samo imam prižgano svečo, da vidim brati muziko. Samo da lahko berem besedilo ali pa glasbo. Vse drugo je v temi. Tema je neraziskana skrivnost. Allora, lei ha un grande... Torej, vi imate veliki horizont glasbe,
Come questo, questo tornante vivo in sebi, questo è in mojem mozgani. Potem moramo peti v francoščini, italijanščini, zdaj sem se naučil slovensko, potem nemško, angliško, vse to je meni živo. Vsa ta sporočila so prisotna. V bogoslužju hočem vse to prenesti, se pa je posredovati preko glasbe ljudem. Torej, vi kot umetnik, kakšna je vaša umetniška prihodnost? A boste pisali glasbo ali bo samo interpretirati? Moja skrivnost je, moja življenja je med petjem in pa novimi izzivi. Cioè, padre, no. Mamma... No, bene, contenti? Perfetto, sì. Padre, mamma, fidanzato, no, non ho problemi. Lei è un ispiratore a tutti, ispira a tutti un po'. Un po' di serenità. Beh, vi quanto metti che subite neca vedrine. Sì. Quando capita vado pure a cantare nelle case. Ko pojem v domu za ostrele, so vsi srečni. Da ste prišli v Slovenijo lani septembra. Kako to? Ker je umetniški direktor bil v Palermo, imel Padovi, in me je povabil. Come si è inserito in questo ambiente? To è un nuovo occhio per voi. Per lei come artista. No, ho ritrovato un po' di casa. Sono nascio suoi dom, che sono molto prisrčni, topli. Tutti hanno accettato il mio linguaggio. Quando grem kupovati, tudi ko se zmotim, mi odpustite, ne? Sì, mi capisco. Torej, hvala lepa za ta pogovor. In vse dobro za prihodnost. Yeah.